Tako torej, čaka nas še zaključna podelitev pokalov in medalj najuspešnejšim ekipam in posameznikom ne nazadnje v letošnjem projektu Basket for Kids v Sloveniji. Na parketu je zdaj zbranih, so zdaj zbrane vse štiri ekipe udeleženke tega finalnega turnirja, pa dovolite mi, da jih ponovim še enkrat. To so košarkari AKK Branika iz Maribora, pa potem Vrani iz Vranskega, pa Plama Pur iz Ilirske Bistrice in pa končni zmagovalci, tudi košarkari Helios Sansov iz Domžal. Tukaj so mladi košarkari, ki jih lahko zdaj vidimo v nekoliko bolj razširjenem kadru. Zelo zadovoljni smo seveda, da smo lahko ponudili preko 200 mladim košarkarjem, da se preizkusijo v sklopu projekta Basket for Kids. 16 ekip v Sloveniji, skupno v regiji kar 94 ekip, eno vse skupaj se danes končuje, kar se tiče Slovenije seveda v hali komunalnega centra v Domžalah. Prva nagrada ob tej podelitvi pa gre seveda košarkarjem Helios Sansov, ki so bili najboljši tudi v metu za tri točke. Zbrali so kot ekipa teh šest košarkarjev, kar 41 točk. Nagrade podarja športna trgovina Gross Basket, ki jo najdete v Ljubljani, v Rudniku. Na Rudniku, kjer imajo svojo poslovalnico, ne nazadnje poslovalnica, tudi v Zagrebu in Gross Basket je zagotovo kraj, kjer lahko športni navdušenci, posebno ljubitelji košarke, najdejo svoje mesto pod soncem in seveda vso športno opremo, ki jo potrebujejo tako v prostem času, kot tudi na tekmah. Naj omenim še vse posameznike Heliosa, ki so sodelovali v tej ekipi. Jure Sok, Nik Narobe, Jan Vide, pa potem tudi Jaka Sazonov, številko 4 Žan Jogr in pa številko 10 Jaka Pajnič so torej zmagovalci pod okriljem Heliosa tekmovanja v metu za tri točke. Zdaj bomo podelili še nagrado za najboljšo ekipo v tekmovanju v spretnostnem poligonu. Nagrade podeljujejo seveda predstavniki sportkluba. Ekipa, ki si je zagotovila zmago v spretnostnem preizkusu na igrišču, je ekipa AKK Maribor, AKK Branika iz Maribora. Potrebovali so 2 minuti in pa 9 sekund, da so opravili s preizkusom. Tudi pri tem je sodelovalo 6 košarkarjev. Tudi to je bila naloga za trenerje, da seveda razporedijo 6 košarkarjev na igro v igri pri metu za 3 točke in 6 košarkarjev pri spretnostnem poligonu. Ja, zdaj so za organizacijo turnirjev v Sloveniji strani Aleksandre Čirič sportkluba Srbija prejeli nagrado tudi organizatorji, vodja tekmovanja Miha Penko in pa Marko Simeunovič kot glavni mož sportkluba v Sloveniji. Posebno priznanje, no zdaj pa na sredini igrišča tudi košarkari AKK Branik Maribora, ki so osvojili glavno nagrado v tekmovanju v spretnostnem poligonu. Vse čestitke seveda tudi Mariborčanom za osvojitev tega laskavega naziva, najbolj spretne ekipe, če se nekoliko pošalimo, tako prejemajo nagrade Gross Basketa, torej kape in pa seveda nepogrešljivi del pokal, ki bo zagotovo zasedel posebno mesto v srcih mladih košarkarjev, mlajši od 13 let, pa tako razigrani, kot je tudi prav na igrišču hale komunalnega centra, prejemajo nagrade in pokal, ki bo zagotovo šel v vitrino Mariborskega kluba. In ne nazadnje so to nepozabni trenutki, ki se jih bodo košarkari spominjali še dolgo, dolgo. Eden izmed namenov
projekta Basket for Kids je bil ne nazadnje tudi ta, da se tvorijo nova prijateljstva, da košarkari dobijo priložnost, da storijo napako več, da naredijo na igrišču nekaj, česar sicer ne delajo pogosto, pa da se jih zato ne kaznuje. In še enkrat je treba seveda poudariti, da je Basket for Kids projekt potekal zares v zglednem fair playu, v športnem duhu, kjer ni bilo ne nazadnje nobene zadeve, ki bi lahko kalila mir v dvorani, in kot takega se bomo trudili organizirati tudi v prihodnje. Saša Pejić je sodnik izmed četverice, ki je bil izbran, da bo potoval v Beograd. Poleg njega so danes na tem turnirju sodili še Matic Sever, Stojan Džekanović in pa Žiga Milić. Kot rečeno, Sašo Pejić pa tisti, ki si je prislužil pot v Beograd in bo ravno tako tam delil pravico. In tudi za sodnika je ne nazadnje to priložnost za nepozaben trenutek v srbski prestolnici, ki bo v letošnji sezoni gostila finale oziroma finalni turnir najboljše četverice Eurolige. Na parketu zdaj tudi vsi eminentni gosti, ambasador projekta Matjaž Smodiš na desni strani, pa v sredini Marko Simeunović, ki ga zagotovo vsi poznate, prvi mož Sport kluba v Sloveniji, in pa levo Aleksandra Čirić, ki je danes gostja iz Srbije. Četrto mesto na prvem projektu Basket for Kids pa gre v Maribor ekipi AKK Branik, ki se je uvrstila na finalni turnir zmago na štajerskem kvalifikacijskem turnirju. Takrat so premagali ekipe košarkarske šole Sani Bečirović, Zlatorog iz Laškega in pa Radensko kreativ iz Murske Sobote. Potem so danes v polfinalu izgubili tekmo proti Helio Sansom in bili potem nekoliko prekratki še v tekmi za tretje mesto proti Franom iz Vranskega. Kljub temu pa seveda vse čestitke za športno igro in prikazano na vseh tekmah pod okriljem projekta Basket for Kids tudi za Mariborčane. Naj še enkrat ponovim njihovo zasedbo. Danes Lan Zemlič, Jure Oberlajt, Tristan Vukotič, Aleksander Goljovič, Brin Motalj, Nik Vukotič, Vid Pregel, Tim Kotnik, Lun Blagajac, Anel Đurović, Dorjan Iršič in pa Mirza Mehmedović na čelu s glavnim trenerjem Tomažom Preglom. Ti seveda vsi skupaj zaslužijo čestitke za igro v projektu Basket for Kids. Tukaj je tudi Tomaž Pregel, ki seveda prejema medaljo. Zdaj še spominsko fotografiranje in pa prejem pokala za osvojeno četrto mesto na prvem projektu Basket for Kids v Sloveniji, ki pa ima seveda širšo regionalno naravo, kot vemo, v vseh državah, kjer Sportklub oddaja svoje programe. Potekajo turniri Basket for Kids in v vseh državah bomo dobili zmagovalca, ta pa se bo potem pomeril na velikem zaključnem turnirju v Beogradu, istočasno kot bo potekal tudi zaključni turnir Eurolige. Še nekaj portretov. AKK Branik, torej četrto mesto na zaključnem turnirju četverice v Sloveniji projekta Basket for Kids. Zdaj pa bomo na sredino hale komunalnega centra počasi povabili tudi tretjo uvrščeno ekipo, torej pod narekovaji bronaste fante prvega finalnega turnirja Basket for Kids v Sloveniji. Torej za letošnjo sezono v Sloveniji zaključujemo. Čaka nas seveda še zaključni boj v Beogradu. Vrani iz Vranskega pa so tretja uvrščena ekipa letošnje sezone. V tekmi za tretje mesto so premagali ekipo Maribora, sicer pa so v polfinalu bili nekoliko prekratki v dvoboju s košarkarji Plame Pur iz Ilirske Bistrice. No, na zaključni turnir pa so se košarkarji Vranov uvrstili kot neporažena ekipa iz domačega kvalifikacijskega turnirja, ko so se pomerili še s Krškim, Kolpo iz Črnomlja in pa ekipo Grosuplja. Matjaž Smodiš tisti, ki podeljuje
medalje in pa Aleksandra Čirič. Naj ponovim še enkrat ekipo Vranov iz Vranskega. Trener Žano Cvirk, Tjaž Novak, Majklo Kočovnik, Leon Pikš, Luka Čater, Nace Jošt, Martin Cekin, Gal Gosak, Aljaž Novak, Žan Bizjak, Adam Novak in pa Martin Žilnik. To je 12 košarkarjev, ki se je danes na zaključnem turnirju pomerilo v dresu, seveda sportklubovem dresu, ki so ga oblekli košarkarji iz Vranskega. Na čelu Žanom Ucvirkom so osvojili tretje mesto, na tekmi za tretje mesto je blestel košarkar številko 8, Nace Jošt, ki je dosegel kar 28 točk in tako popeljal svojo ekipo do bronaste medalje. No, drugo mesto pa je po porazu v finalu osvojila ekipa Plamapur iz Ilirske Bistrice. Kaj velja tukaj izpostaviti, je seveda dejstvo, da so se košarkari Plamapur kot prvi v zgodovini svojega kluba pomerili na kateremkoli zaključnem turnirju, katerega koli tekmovanja v mlajših selekcijah. Hkrati so se posledično prvič seveda uvrstili tudi v finale katerega koli turnirja in kot takšni so spisali zgodovino svojega kluba, kot takšni bodo seveda tega turnirja se spominjali še dolgo, dolgo, ne samo oni, temveč tudi ostali člani košarkarskega kolektiva, košarkarske družine v Ilirski Bistrici, ki ravno tako zelo dobro skrbi za razvoj mladih košarkarjev. Ne nazadnje, njihova šola košarke poteka kar na šestih osnovnih šolah na območju Ilirske Bistrice. Pa poglejmo še vse košarkarje, ki so zaigrali danes za Plamapur, medtem ko prejemajo še slavnostni pokal za drugo mesto. Borut Ujčič, Jaka Perozin, Luka Cugel, Luka Kreft, Vid Vičič, Lovro Balajič, Primo Škrl, Juš Maj Slosar, kapetan Plamapur, a potem Tine Batista, Žan Rebec, Luka Lilič in pa Žiga Rebec so bili člani ekipe Plamapur iz Ilirske Bistrice. Njihov trener pa Marko Šircelj, ki si zagotovo tudi zasluži čestitke za vodenje svoje ekipe. Naj ponovimo še enkrat, da so treneri odlično oddelali v športnem duhu svojo vlogo na turnirjih Basket for Kids in ne nazadnje v zelo športnem duhu posredovali napotke svojim košarkarjem, le redko stali ob igrišču, temveč večino tekem odvodili na svojem trenerskem stolčku in tako postali zgled tudi vsem ostalim. In tudi zato je projekt Basket for Kids nekaj prav posebnega. No, zdaj pa seveda še zmagovalci turnirja Basket for Kids. To so košarkari Helios Sansov iz Domžal, ki se tako selijo tudi v Beograd. Zaslužili so si vstopnico za zaključni turnir regionalnega projekta Basket for Kids, kjer se bodo pomerili svojimi vrstniki iz ostalih držav, Hrvaška, Srbija, Črna gora, Bosna in Hercegovina ter Makedonija poleg Slovenije, dajo svoje finaliste in to so strani Slovenije Helios Sansi, ki jih vidimo tukaj, kako prejemajo medalje, ne nazadnje, neporaženi že na kvalifikacijskem turnirju, ko so osvojili prvo mesto po zmagah nad Slovanom, Lastovko in pa Ljubljano. Danes so v polfinalu premagali Maribor in v finalu strli od Porsche Plamapur iz Ilirske Bistrice. Še enkrat dovolite mi, da ponovim zasedbo Helios Sansom, trener Aljaž Belingar, ki si ravno tako zasluži velike čestitke, potem pa zasedba Žan Joger, Mark Pirman, Lan Bizil, Jan Vide, Jaka Sazonov, Jure Sok, Jaka Pajnič, Nik Prusnik, Aleks Savič, Nace Pajnič, Nik Kohek, Narobe in pa Nik Šetina. To so košarkari, ki so zaslužni za to, da se Helios Sansi po osvojenem slovenskem turnirju Basket for Kids maja selijo tudi v Beograd in zdaj bodo zapozirali za zaključno fotografiranje kot prvaki slovenskega turnirja Basket for Kids. Čestitamo jim seveda od srca za ta uspeh in zaželimo hkrati srečo na finalnem turnirju v Beogradu, kjer se bodo ne nazadnje pomerili tudi svojimi vrstniki iz največjih evropskih klubov, ki se bodo pomerili na finalnem turnirju evroligaškega tekmovanja.